Kaj se mora zgoditi, da boste pripravljeni? Aleksander tukaj. To današnje coaching vprašanje je vprašanje, ki ga dostkrat poslušam pri ljudeh, ki govorijo, da ni pravi trenutek. Da niso še pripravljeni. Niso pripravljeni na spremembo, niso pripravljeni na naslednji korak in čakajo, odlašajo. In zato vas sprašujem, kaj se mora zgoditi? In potem pomislite, koliko se danes ljudje izgovarjajo na zunanje okoliščine. Ni pravo vreme, da bi šli telovaditi, tečti, hoditi. Je premraz, je pretoplo, piha, pada dež. In vedno je nekaj, kar ni v redu in zato niso še pripravljeni. Danes ljudje odlašajo in čakajo z življenjem, da bi rekli v redu, začnimo, gremo, akcija. In namesto, da bi naredili en korak naprej, namesto, da bi se premaknili proti svojim ciljem in sanjam, odlašajo. Pravijo, da še niso pripravljeni. Na tem coaching področju, ki ga predavam in se z njim veliko ljudi ukvarja že, ugotavljam, da ljudje pravijo, da niso še pripravljeni, ker nimajo še dovolj denarja, ali pa nimajo še dovolj znanja, ali pa nimajo še dovolj nekih zunanjih okoliščin, da bi rekli, to je to. In kaj bi vam rad v tem coaching vprašanju še posebej dal ali pa izpostavil, je to, da nikoli ne bo vse popolno. Ne bo trenutka, ko se rekli, wow, to je pa zdaj popoln trenutek, to sem čakala, zdaj pa lahko premaknem svoj rit. Zato namesto, da čakate popoln trenutek, namesto, da čakate, da bo nek zunani signal prišel, namesto, da čakate in odlašate, izberite ta trenutek in ga naredite maksimalno popolnega. Naredite ga maksimalno čarobnega. Verjetno poznate zgodbo, kako je tiger lovil enega človeka in ta, ko je prišel do prepada in je padel dol, se je prijel za eno vejo. In takrat je bil na vrhu tiger in spodaj je bil prepad. In vedel je, da ne bo dosti časa mogel zdržati. In v tistem trenutku je pogledal in videl tam nekaj zrelih jagod. In je vzel eno jagodo z drugo roko, jo je dal v usta, je okušal in to je bil nekaj najbolj popoln okus, ki ga je kadarkoli doživel, kajti kmalo potem je umrl in padel v tisti prepad. Vzel je trenutek, ki ga je imel, ni bil popoln, visel je nad prepadom, gledal tigra, gledal dol in okušal to čarobno jagodo. Sveda ta zgodba metaforična ima pa namen, da se prebudi v vas čut in sposobnost, da ne čakate, da se nekaj zgodi navzven, temveč, da sami naredite trenutek, ki ga imate, kar se da popolnega. Hvala, ker ste. Hvala, ker z svojim znanjem, svojimi sposobnostmi, z vsem, kar počnete, pomagate spreminjati svoje življenje in ta svet na bolje, na lepše. In jaz seveda vabim, da namesto, da se mora nekaj zgoditi, da se premaknete, se odločite in si izberite ta trenutek kot popoln in uresničite svoje sanje, svoj potencial. Verjamem v vas. Vabim vas, da delite, všečkate, komentirate ta posnetek in komaj čakam, da se vidimo na naslednjem coaching vprašanju. Hvala.